veš, kakšna je povezava med pravim čajem in črnilom? Prva črta v besedi. Ne, bolj se bo treba potruditi. Pa začnimo raziskavo z galne kisline. Če v raztopino galne kisline kapnemo nekaj kapljic raztopine periklorida. Se izloči modro-črna oborina perigalat. Poskusimo v raztopino galne kisline dodati raztopino zelene galice, ki smo jo nakisali žveplovo kislino. Z nastalo raztopino naredimo nekaj potez po papirju. Poteze na zraku sčasoma počrnijo. Bele kisline preprečujejo oksidacijo ferosulfata v ferisulfat, zato raztopina ne počrni. Na papirju pa se žveplova kislina z bazičnimi primesmi neutralizira, zato poteče oksidacija. S tem se galna kislina pretvori v ferigalat in poteze počrnijo. Super, črnilo smo naredile, še vedno pa ne vidim povezave s čajem. V čaju, hrastovem lubju in plodovih divjega kostanja je prisoten tanin ali čreslova kislina. Topen je v vodi, zato ga iz lubja zlahka ekstrahiramo tako, da lubje skuhamo v vodi. Ko v odvarek dodamo raztopino periklorida, nastane črna oborina peritanat. Poskusimo še za zelena galica. Raztopino ferisulfato dodamo v odvarek lubja in spet kaj lepega narišemo. Ferosol na zraku oksidira v ferisol, zato poteze sčasoma počrnijo. Sej, kemija ti gre še kar dobro od roke, ampak pikata pa nikoli ne boš. Zavem, kako lahko s pomočjo tanina pridobimo bakrov oksid in srebro. V odvarek damo Fenigov reagent. Malo segrejemo in že je turjavo rdeča oborina bakrov oksid. Open up. Če pa uporabimo tolensov reagent, raztopina počrni, saj se izloči srebro, ki se fino razprši po raztopini. Podobna reakcija poteče z glukozo, torej je tanin reducent. If you OPN, engaging you's on my agenda, request my chariot to get ya. The door's OPN, take the high road and hop in. Hey, nikoli ne bom ti senca Picasa, v svejalnih zamisli pa mi ne manjka. Košček hrastovega in smrekovega lesa premažemo z raztopino rumene krvolučne soli. Deščico pokrijemo s papirjem, ki smo mu izrezali luknjice. Na les bi lahko položili tudi fotografski negativ. Potem pa vse skupaj spostavimo svetlobo. Pod njenim vplivom se iz soli izloči železo, ki na osvetljenih mestih povzroči nastanek peritanata. Nečesa pa še ne razumem, zakaj smo začeli z galno kislino, če zdaj že 100 let govorimo o taninih? Tanin je zamotane sestave. Encimi tanaze ga hidrolizirajo vodozni sladkor in galno kislino. Galno kislino pridobivajo tako, da kuhajo tanin v različeni žveplovi kislini. In tako je naš cikl pretvarjanja karbociklističnih spojin končan.